Nujna prometna informacija na aveniji, ki vodi od Žal proti Detroitu, je promet pri bencinski črpalki zaradi prometne nesreče urejen izmenično enosmerno. Takole, zdaj pa zgodba o čudežu, ki se je zgodil v eni rock'n'roll koaliciji, ki smo jo doživeli in se lahko zgodi samo na podalpskem rock'n'roll bojišču, ampak treba je začeti zgodovino. Zgodne 90-ta, šank rokov ni bilo več, pop dizajnov ni bilo več, sokoli so počas izumerali, tudi perčil ni šlo več tako dobro in iz tega pepela so ostali. Bigfoot mama kot eni taki prvi tranzicijski rokeri, ampak hudič ni počival in par let zatem v drugi polovici 90-ih so v Šentvidu nastali eni mulci, ki se jim je rekli Siddhartha, drama. Kdo je zdaj prvi tranzicijski frontman? Če bi želeli to stehtati, bi morali tehtati egote, ampak take vage tudi v Luki Koper nimajo. Zato so se fanti odločili, da dolžino zmerijo v Stožicah na enem takem duelu, Clash of Titans, ampak rock'n'roll je zver, ki vedno poskrbi, da se zadeve končajo na dober način in iz tega rivalstva se je rodila čudovita, skoraj da hipijska zgodba o sodelovanju. Fantje z leve so špilali komade od fantov z desne, fantje z desne so špilali komade s fantov, od fantov z leve. Vmes je bil bostograditelj Buco, vse skupaj je v en tak tehnološki čudež povezala čudovita ekipa inženjerskih ali pa geekovskih piflarjev. Vse to pa vedno zlepijo feni. Skratka, neponovljivo, fajn, uživajte. Nas so Bigfooti navdušili, ko so nam napolnili Stožice. Siddhartha zato, ker dela mednarodno, imela velike sanje, to kot mi. In so seveda konkurenti, ampak to je jasno, konkurenca te vedno dela boljšega, dobrega. Ni pa slabo, če ta konkurenca zna sodelovati. Dost odim občutek, da nekaj rivalstva obstajajo, ne, in ja, res je, ampak ne več, ne. Veš, rivalstvo imaš takrat, ko si ti štarta z bendom, ko jaz sem najboljši, kaj, ne. Zdaj pa tega ni več, ne. Se mi pa zdi, da to sta pač dva top benda slovenska, da je res, ne bi mogel boljših dveh bendov najdeti za ta projekt, no. Če mene vprašaš, rock'n'rolla, sploh pri nas, ne. Sama ideja na začetku je prišla, mislim, da je prišlo to iz prav od organizatorja, ki je na začetku želel, da bi bil to nek dvoboj dveh velikanov, ne. Ker seveda za nas je to pač mogoče malo imel negativno konotacijo in smo potem nekako rekli, dajmo narediti ena plus ena je tri. In seveda, če se dva benda pač na tak način združita in naredita, data od sebe tist, kar vsak najbolj zna, sigurno rata presežek. To moram reči, v bistvu cel ta koncert je imel nek tak ful pozitiven naboj, tak, tako, mogoče se malo pocukren sviš, ampak nek tak združevalen, ne? Ker redko vidiš na, tako, vsaj tej mali sceni naši, ne? Vidiš neke sodelovanje, ampak ne pa do te mere, no. Mislim, da so ljudje to zaznali in da so kar, so v bistvu tako kar zelo z rešpektom gledali na vse skupaj, ne? Ne glede na to, včasih ti je kak komad ljubši, včasih malo manj, ampak kot celota se mi zdi, da je na oboje fene naredil dober vtis. Tako od mojem ne. Meni je res, najbolj pomemben mi je pravzaprav ta, da sem v tistem obdobju, ko se pač pripravljamo stvarmi, čim bolj miren. Tako, da nisem neki euforičen, pa da ne pričakujem nečesa. Ne. Tle je bila, jo moram reči, recimo podpora tudi tehnična, toliko močna, da se s tem nisem pravzaprav obadu. Vedel sem, da je bend pripravljen, da je dobre vole, da gremo v akcijo in to mi je bilo, to je bilo to.
super ekipo imamo za sabo, od vseh toncev do Lučkarja, do naše crew ekipe, ki skrbi za vse stvari, da so potem to, da je postavljeno. Je pa ta projekt bil kar zahteven in je v bistvu, bom rekel, kar dobro je bilo, da so zmogli vse to narediti pa povezati, no? Ker je bilo tehnično, v Sloveniji ni veliko takih dogodkov, verjetno v tujini se dogajajo, no? Tle pa ne, in je bilo to za njih tudi po moje nek tak edinstveni izziv, ki so ga z odliko odpravili. Pri nas, ali pa saj pri meni je trijan prisotna ravno zaradi tega, ker nisi čist popolnoma siguran v tehniko. Ne? To pomeni v svoje frašterkere, v kitare, zmeri lahko kaj zataji. In če imaš ljudi, ki jim zaupaš, je potem veliko lažje. To pomeni, da nekako daš na stran možnost kakšne napake, če pa prije do njih, je pa najbrž zelo tehtno oziroma je pač nadnaravne sile, jaz ne vem, kako ne rečem. Mislim, ni je boljše ekipe, ker smo v bistvu družina in je eno s drugim povezan. Ne samo, da smo mi z bendom, ampak je vse. To je vse ena kolobocja, kako bi rekel, ne vem, družina. Veš, vsi smo skup skozi, poznamo se, super je delati, ko poznaš tudi človeka, kakšen je, kje lahko, kaj se zmeniš, kje ne. Včasih tudi pride na odri, kakšne take stvari, da jih je treba sprot direkt tam potem rešiti, a ne. Tako da, jaz se zelo dobro počutim tle v ekipi, no. Je res to moj dom. Pri vsaki taki stvari je vedno je kanček tiste, ne bi, mogoče nervozi, lahko bi temu rekel, pa pričakovanja, predvidevanja, kaj gre lahko narobe, pa kaj se bo naredili, če gre nekaj narobe. Ampak, če si pripravljen, dober na stvari, če znaš dobro predvideti, kaj narediti, potem tudi v takih primerih se ponavadi to tako naredi, da se v bistvu za publiko se niti ne opas, da je mogoče šlo kaj narobe, ker v bistvu to mi vemo, kaj je šlo, pa zakaj je šlo, tako da... Kar se tiče same motivacije glede posameznih koncertov in pa takšnih večjih projektov, moram reči, da ja, definitivno sem bolj motivirana za nek tak projekt, kot so bile Stožice skupaj z Bigfoot Mamo, zato ker, ja, ker to predstavlja nek poseben izziv, ker je dogodek praktično enkraten in res nekako želiš narediti vse za to, da bo ta enkratna stvar tudi ostala v enkratnem spominu ljudem in vsak izziv predstavlja večjo motivacijo, mogoče malo še tiste dodatne treme, vse te v bistvu zdrave stvari. Največja težava smo v startu mislili, da bo sama dvorana, ampak se je na koncu skazalo, da je ozvočenje bilo res enkratno, ker ga je Aleš Drevinc ga je res spedeno v nulo in se je res lepo, lepo slišalo tudi dol pri sami mešalki kot po celi dvorani. In je bilo res super delati. Spelali smo res vrhunsko. Ni bila moja naloga, da se povsod sliši dobro, zato seveda poskrbi band z svojo tonsko ekipo. Da se pa povsod sliši enako, da ne glede na to, kje so poslušalci spremljali ta koncert, da so bili deležni enakega užitka. Seveda se vse te priprave začnejo že bistveno, bistveno prej, s planiranjem, z simulacijami, s specifikacijo števila in zvočnikov in mest, iz katerih bojo oni ali obešeni ali kamor bojo postavljeni in tako naprej. In kar seveda simulacije te pripeljajo le do, ne vem, mogoče 60 ali 70 odstotkov, je potem seveda na terenu treba en cel kup stvari popraviti zaradi nekih ali arhitektonskih posebnosti dvorane ali nekih nesimetrij in tako naprej.
Specifika je bila ta, da je bilo recimo nekaj elementov tega ozvočenja težje zmontirati, ker so bili na ekstremnih višinah, treba je poskrbeti za varnost, da so tudi, ne samo da so na tistih mestih, da so tudi usmerjeni pravilno in to je bilo en cel kup enih vrvic, ki so bile potem med koncertom nevidne, ampak recimo to so bili izzivi. No? In jaz sem bil zelo vesel, da je bil angažma vseh upletenih na zelo visokem nivoju in se mi zdi, da se je zaradi tega tudi pokazala ta veličina tega projekta. No, jaz sem še zmeraj mnenja, da je to bil največji koncert leta 2016 v Sloveniji. Mogoče iz zelo subjektivnega pogleda, ampak vseeno, vsaj z mojega vidika za Siddharto se mi zdi, da je bil to največji projekt. Ne delam tega zaradi tehnike, čeprav poznam tehniko seveda ne, in znam z njo ravnati, ampak delam zaradi glasbe. Glasba je meni stvar, ki je pomembna. Meni trema in adrenalin in strah in tako naprej odgovornost izhaja iz Siddharte in iz Bigfoot mame, ne iz zvočnika in iz ne vem, kabla in iz ojčevalnika. To je pomembno, ker v končni fazi ljudje, ki pridajo, ne vidijo zvočnikov, niti ne vidijo luči, vidijo svetlobo, če sem se pravilno izrazil, no? Razumete. V končni fazi je naša naloga, če dobro delo opravimo, vsa tehnika izgine. Sem slišala novico, da bosta Siddharta in Bigfoot mama bila skupaj na enem odru. Me je zelo razveselila, kaj ti sta moja dva najljubša benda. V bistvu mislila sem si, da bosta dobil en oder in prvo bo zapela Siddharta in pol Bigfoot mama. In me je zelo šokiralo, no, ko sem čula, da je Tomi pel komade od Bigfoot mame in obratno, tako da to mi je bilo zelo všeč. Nisem tega pričakovala. To, da bosta ta dva benda skupaj, je v bistvu fantastično, nekaj najboljšega, ker v bistvu imaš dve muhi na en mah. Bilo pa se težko odločiti, a zdaj naj stojim na levi strani, na desni strani, naj gledam Siddharto, naj gledam Bigfoot mamo. V bistvu se je med nami spletla že neka povezava, že na samem začetku. Mi smo hodili kot mulci, ko še nismo imeli čisto res benda na njihove špile. Vedeli smo za Bigfoot mamo, a ne, je že bila neka neko ime. Jaz sem na Bigfoot mamo hodil na koncerte, ko so oni štarta. Enkrat sto brez sluha ostal na eno uho, pa se je to pol popravilo. In ja, vprašanje, ne, naresti njihov komad. Ja, meni je bil pravzaprav izziv. Naresti recimo, vem, da sem se zelo angažiral pri Ledu iz Severa, ker recimo, da mi ta komad pravzaprav najbolj izstopa iz repertoarja Bigfoot mame, kot ne Bigfoot mamovski komad, kot res ena taka epska veličina. Pa sem se zato podal to, kako bi ga še nadgradil ali pa odpelil še bolj proti Siddharti. V veliko čast mi je, da hnem v goste, povabim legendo slovenskega rock'n'rolla, ki razbija že več kot četrt stoletja. Ki se dere že več kot četrt stoletja, ki je bil tudi men v navdih. Dragi prijatelji, prvič v vsem tem času na odr vabim Bigfoot mama Grega Skočer! Bilo mi je prav fascinantno, ker je to mi dal ista očala, kot ima Grega. Spomnim se, da celo z istim glasom pel, kot ima Grega. In mislim, da je ravno to
eden od čarov vsega tega sodelovanja, ker lahko Siddharta ali pa če govorimo pač o Tomiju osebno kot pevcu, ne, še bolj pokaže svoje glasovne sposobnosti, svojo sposobnost interpretacije, vživitve v nekoga drugega. V glavnem res vsekakor nor občutek, no. Super je bilo, ker smo igrali z tudi njihove komade, ki smo jih prearanžirali in to ti da v bistvu zagon. Se pravi, da ni nekaj, kar ponavljaš v bistvu, ne, ampak se zgodi nekaj novega in to je velika motivacija. Od tega, da smo začeli sploh zbirati njihove komade, do tega, da smo naredili aranžmaje za njihove komade, potem, da smo imeli skupno vajo, kjer je bilo zelo zabavno. To so vse te stvari, ki si rečeš, wow, koliko je dobro delati v bistvu take stvari. Recimo, mi smo si takoj zaželeli, ne vem, igrati Let severa, pa nekaj sladkega, ki smo ga že obdelali z, mislim, da 15. obletnico Bigfootov. Oni so isto imeli takoj tako neke ideje, Alen je takoj rekel, jaz bi porad B-mašino igral, a super, jaz bi vklep, naprimer. Zelo tako je šlo, ne, sej, v bistvu smo rock'n'roll benda oboje, ne. Pogovor ni zdaj to neki, sedimo s kavčki pa kravate za mizo, ampak po dveh perčkih so se zmenili še v bistvu. Glede na to, da smo mi polne in da je bilo odprt tudi zgornji balkon, ne, je zgledal tako en amfiteater, kjer je, ko se napolne, ena taka dvorana postane zelo majhna, se pravi, ampak zelo udobna in zelo prijetna, ne. Se pravi, vse stene pridejo bliži zaradi tega, ker so ljudje, ker so dobijo te stene nek svoj obraz. Ljudje, ki so bili noto, to je to, ne. In kamorkoli prideš, je tudi najbolj pocen šotor lahko dober, če so to pravi ljudje tam. Ta atmosfera te sigurno ponese, ne. Ti praktično domačo nalogo narediš na vajah, na vseh teh vajah. Itak skozi leta pridobiš neke izkušnje, tako da se v bistvu zares ne usereš, ko greš na tak koncert, ne. To bi znal biti edini problem, če te skrivi kak trenutek treme, neko dekoncentracije. Gre le za neko tako, recimo, bolj manj enkratno izvedbo in takrat je ponovat nek ta moment v glavi se zgodi, da veš, da ne smeš takrat zamočati. Ne. In je, ampak je zaradi tega tok večji adrenalin in te to drži po koncu. Fajn je to, ne, ker v bistvu komade od Bigfoot Mame in od Siddharte, tekom let, ko sem z njimi igral, ne, jih imaš v šesu. Ne. In jaz sem pač postaviš na začetku en aranžma in potem ga med koncerti, a ne, dodeluješ, a ne, malo ga spreminjaš, ker tudi vsak band, ki nabije en komad, da zihar live, malo drugače zaigra, da ni skozi tako, kar na plati, ne. Isto je pri prkašnjih, pač prilagajaš, včasih te malo bolj tako odnese, neka spontana zadeva pride, nek solo, se pogledaš, narediš nek break, ne. Tako da še zmer, tudi če je popredalčkana, ne, imaš ti še zmer dosti, bomo rekel, manevrskega prostora za kakšen tak moment izgled. Ja, probamo priti čim bolj spredi. To zdaj, kamorkoli smo šli, smo se prebili do prve vrste, tako da upamo, da bo šlo tudi naprej tako. Osebno se ne poznamo. Poznam sicer Bucata, ko včasih skočne Bucata, poznam še tacga, to lahko povem. Lahko Buca potrdi, on je ne, 2-3 leta je mlajši od mene. Pa sem že tako izpit za avto, les Poljan, pa smo ga vzeli s sabo na kakšno zabavo, pa je mogel tam na lonce igrati, kakšno pijače je mogel plačati. Ne. Zdaj pa on zvezda, tako, če gledamo. Ja, je laufu z enega na drug odr, pa mislim tam, da je na začetku skoraj potelebno. No.
ki je fulaufil iz desnega na lev oder, mislim, da je bil tam blizu levega odra in je skoraj žgal tam pred štengcami na oder. No, to mi je tako v spominu ostalo, tako da mu je pol samo z baterijo osvetil. Nekaj je bil najbolj obrmenjen, ne? Skozi je igral, ne? Ni bilo pauze vmes. Seveda, jaz sem dal tekel po stopnicah, za cel odr v zadje in gor po stopnicah in na svoj odr za prkašnje. Ne? In zdaj, če je bilo ena komad, ne? Se pravi, še preden je bilo konc komada, sem še malo končal in še preden so oni zaključili, sem že laufil dol. Zdaj, na začetku ene dvakrat mi je še spodrsnil, ker je bilo malo vlage, pol so fantje, ekipa je to s takim tepihom mi pač tam naredila, bom rekel, preprogo, da sem, ko sem prišel, da me ni odnesel, pa pač gor po štengah. Zraven pa Rodi, ker je bila tema, za mano laufil, zato da mi je svetil, da nisem pač, veš, me štangel, zaodril vse, kakšen reflektor stojal in tako da je bilo pestro, no, pač experience hud. Najbolj se spomnim 15-letnice Bigfoot mame. Takrat sem bila še v srednji šoli in smo iz Prekmurja z prijatelji potovali kar z vlakom. In po koncertu seveda nismo imeli prevoza domov, kar pomeni, da smo pač prespali na železnici in se s prvim vlakom pač vrnili domov in direkt nazaj na gimnazijo pisati matematiko. In to mi je ostalo v spominu, ker sem takrat dobila prvi cvek. Evo. Ampak je bil pa nepozaben koncert, pa bi še kak šus spasala zaradi tega. Vse albume imam, imam prav posebno poličko doma. Vse albume imam, še skodelce imam zraven albumu, tako da sem čist. Čist posebej za spomin, tudi kakšna karta se najde gor prilimala, tako da. Da imam za spomin, ko bom bolj starej pa gruntala, lej, kaj sem dala vse čist. In vedno več je upanjal ta svet. Slišil sem, da z mano hočeš vet. In s tem edino to življenje bo za men. Zato sem danes jaz odihnul zdaj. Moram priznati, da mi je bila neverjetna izkušnja, tista atmosfera, ko se je energija izmenjavala med Bigfoot mamo, Siddharto, publiko. Bilo je sjajno in uživali smo vsi, ne? To je bilo evidentno. Stošče so športni objekt. In veliko stvari sem polagal, zmeram v ta objekt, kot da bomo naredili en dober šport noter. Ne? Daljša je priprava? Večji je nivo adrenalina, pa hkrati tudi nervoze, ko se stvari začnejo. Ne? In potem, ko ta adrenalin pritisne skupaj zraven, si ti čisto enem imaginarnem zadebi si, ko v bistvu si osredotočen na svojo ekipo, ki je okoli tebe. Zato, ko ti, ko delaš svoje stvari, greš tudi čez nek proces. Začne se z enimi zadevami, pa se stvari malo spremenijo, in potem ti to piloš, pa da rečeš, evo, okay, po to se pa podpišem, to pa sem jaz, ne? Se mi zdi, da je to prav boljš, kakor pa da bi šli nekaj kopirati, pa zdaj ne, se sekirati, zakaj pa ne, mi ne zaigramo tako, kot oni. Glih v tem je fora, ne? In mislim pa, da so pa oni tudi šli pa v isto s podobnim pristopom, ne? Se pravi, dati te enostavne rock'n'roll bigfootovske komade v mečkem bo ta teatraličen moment, ne, in mislim, da jim je tle čist dobro uspel, ne. Zdaj recimo, ko smo se zakopali v to njihovo glasbo, šele tle pol vidiš, kje so dejansko razlike med enim bendom in med drugim bendom. Kje je razlika v mentaliteti, v razmišljanju, v odnosu, v sami gradni komadov, recimo, ne. Recimo, ne vem, nekak smo družno ugotovili, da mi radi poenostavljamo stvari, ne, oni pa radi malo zakomplicirajo, ne. Tako da meni se zdi ta to nasprotje super, ne.
priredbe, kaj se Darte odigralo od Bigfoot Mame, da sem tu, da smo ostali samo ono, what? In vidim da je publika odreagirala na istu foru kot mi, kot smo prvi slišali to na vaj, ne, tako da to je ta lepota glasbe. Ja, čisto na vsakem koncertu grem v prvo vrsto, sem tam že 2 ure prej s prijateljico in seveda prva vrsta je najno mesto. Še sploh na koncu mi je bilo všeč tale na soncu, pa nisem več s tabo, to so res zelo dobro priredili. Pač prav čakala sem, ali bo na koncu sam na soncu zapel, ali sam nisem več s tabo in pol sam skupaj so to dali in je bilo res super. Ne verjamem v telo, rad bi te videl vse.
si, jaz te verjamem v telo. Mislim, da je kar bil ta ritem mladosti sanjski koncert, pa bi bilo fajn, da se to še ponovi, da bi tako postala prav tradicija tega ritma mladosti, no. Ker ne predstavljam si, kaj bi lahko bilo še boljše.